Na Ribnico bila sem, mislim, da sem zdaj tretjič tu, ampak slišala sem pa od zgodnega otroštva, Ribnica, Ribančani so brihten, Ribančani imajo odprto glavo, to sem res slišala. Bila sem pa tu že in sem se zelo zapomnila, da imate cirku z dvema turnoma, je res? No? Zdaj, kako bo pa to botrstvo potekalo, vam pa res ne morem reči, bila sem enkrat sankat botra, krstna, birmanska nikoli, zdaj sem pa botra vrtcu, to bomo pa videli, upam, da bo vse v redu. Ne vem, kdo me je našel, ampak poklicala me je gospa z vrtca in je nekako rekla, če se dobro spomnim, ker vsak klic je vedno iznenaden, ne, ko ne pričakuješ. Ja, da je bil sklep, pa je mož, ki so imeli kaj besede, ne, pri tem, da bi bila to jaz. No, in potem sem seveda z veseljem sprijela, upam pa, da bom kos.